Povezan sem bil z lesom v bistvu že čist od otroštva. Delali smo iz svežega lesa, čovničke, piščali in podobne stvari. Potlej pa so bile ene sanje. V teh sanjah sem pač sanjal, da sem skočil na avion, ki me je pelo čez pokrajino. Rekel, dan mi je tak navdih, da sem takoj drug dan začel gledati načrte in pol sanjati buden, kako bi naredil avion. In to je bilo to, da sem se začel ukvarjati z lesom in s konstrukcijami in ostalimi stvarmi. Moja babica klekla zdaj že 70 let oziroma malo več. In jaz, ko sem pač bila doma, še preden sem šla v šolo, sem itak vsak dan videla, kako ona to dela. In mi je bilo zanimivo, ker sem pa bila v drugem razredu osnovne šole, mi je pa kupila punkelj pa pač vse pripomočke. In ker smo imeli krožek, sem hodila pač na krožek, pa pol še doma pač pri njej kleklala. Pletar, to je bila hišna obrt in sem želel, da se ta obrt ali pa dejavnost ohrani in sem se začel s tem malo bolj intenzivno ukvarjati. Obiskal kakšnega starega mojstra na Sevškem, na Polanskem in sem svoje znanje na ta način tudi se popolnil. Jaz sem delala kot prostorska načrtovalka in nekako sem čutila, da mogoče me to več nekako ne izpopolni. Ne. In sem začela malo iskati, zato sem začela hoditi v center Duo na te tečaje, razne tečaje, veliko različnih. No in med drugi sem prišla tudi na ta tečaj polstenja. Ker sem jaz začutila ta kontakt z volno, se je nekaj v meni sprožil in jaz sem na neki podzavestni ravni vedela, da je to pa nekako zame. Jaz mislim, da nisem te službe jaz poiskala, ampak me je služba poiskala in to imam zelo veliko. Zato, ker sem bolj individualist, rada sama delam, tako da to imam v bistvu ena vrste hobi. V bistvu mi je hobi služba in hkrat tudi terapija in to imam nekaj najlepšega, kar se mi je zgodilo v življenju. Na poklicnem področju, recimo. Jaz sem pa začela delati pred 27 leti. Ta tradicija je bila zelo skrivnostna. Za ta dražeški kruhek ne smeje, da je zmanjkati pa ne vole. Ljubezen mora biti tako kot za vsako obrt. Indiga sem se lotila iz čiste radovednosti. Veliko sem brala. Vem, da barvanje z indigom pomeni izziv, da ni prav enostavno. Potem, ko ne dobim dobrih rezultatov, mi je še večji izziv in se še bolj lotim pol tega. In potem še več preberem, bolj se probam poučiti in potem probam na nov, pa vedno na nov, pa vedno na nov. To mi je najbolj izziv, ker nikoli nisem čist zadovoljna z rezultati. Vedno hočem boljše pa boljše. Kovačija, ja, to je težak, naporen del, moraš imeti močan srce pa železno voljo, če ne to nagre. Delamo pa rad, smo pač po naravi garači in v bistvu komi čakamo, da je ponedeljek, da gremo v delavnico. S hobijem živemo, ne z delom. Ja. Ko sem bila punčka, ko sem začela še v osnovni šoli, jaz sem komi čakala, da je petek pa sobota prišla pa nedelja, da sem šla lahko k staremu očetu, pa da sem pa res barila in cel teden sem čakala, res. Ja, v bistvu je en posebej navdih je tudi, če delaš repliko, ker se ti zdi zanimivo, da odkrivaš, kako so stari mojstri razbarali. En da prav mojster se mora zavedati, da se lahko zmeraj še kaj nauči in ne sme biti nikoli dokončno zadovoljen s svojim delom. Rabil sem en izdelek iz usnja, žog za nož, pa sem si ga naredil. Pol sem pa rabil še eno torbico za napas, ko sem bil pri skautih, pa sem si še to naredil. Pol sem pa še kaj za druge naredil. Zdaj pa z Janjo to skupaj delamo. Take stvari, ki jih rabimo,
pa še take, ki jih drugi rabijo zdaj potenovali. Tiste stvari, ki grejo meni dobro, jaz naredim, tiste stvari, ki grejo pa Jani, fan jih pa ona dela. Pa dobro je tudi to, da niso obvezana tega delati, to delava sam zaradi tega, ker želiva, ni to ena obveznost. Tako da včasih par mesecev premora in pol, ko spet prideva nazaj v usne, se že veselila novih projektov.